Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Živimo v težjih časih, to že moramo povedati. In na voljo vsem, ki to potrebujejo, so seveda razno razni tečaji, ki pomagajo ljudem od pisanja prošen za delovna mesta do tega, kako pridobiti novo službo in tako naprej. No, v poplavi razno raznih podjetij, ki ponujajo razno razne tečaje, pa sem našel tudi eno podjetje z zanimivo ponudbo, ki bi jo lahko nekako na široko imenovali, kako si pomagati v stiski ali v časih krize. No, izvedel pa sem tudi, da nudijo med temi vsemi tečaji tudi enega res nenavadnega, no, pogojno rečeno nenavadnega, verjeli ali ne, tam učijo tudi vlamljanje oziroma ropanje. In zdaj sem pri, pravzaprav na tej šoli v pisarni, ne vem, če bi imenoval ali ne. Na silo, siliš, kam na silo, sem ti rekel. Tak, da bo vsak čul, ja. Z inštruktorjem tukaj govorim, dober dan. Ja, dober dan, kaj je? Ja, pozdravljeni, reporter Milan, radio, sem rekel, da pridem danes. Ja, pa ravno imam tečajnika. No, ker samo povejte, na hitro, malo je mejno, to vse skup, kar tu učite, ne? Nič ni mejno, ne, boljše, da tu dajo za zmer, nar dobijo 100% slugo, ko si slabe knjige naročajo, ko te pol tak takoj dobijo, ne? Tudi možno, da ti zdaj, ko so bili ti ropi, vlomi razno razni, da so kjeri naši, tudi, ne, z diplomo. Ker še nobenega namelj zdobili, nisem, ne, kot ste videli. Aha. Zajte, ne. A, in dajte povedati malo, kakve so vaše reference, kako to lahko vi sploh učite, v bistvu to je... Ja, včasih policaj bil, zdaj pa pač sem se prekvalificiral. Aha, tu pa vaš... Am, pa kam, kdo ti je rekel? Kdo ti je rekel zbor mašino? Kaj smo pred trezorom, či v družinsko hišo vlamlaš, butl? Pardon, samo malo, jaz bi zdaj tu da rešil. Ja, ker dajte, ja. Kak smo rekla, ko prideš, kaj narešiš prvo? Ja, najprej se tiho odplazim. Am se tiho odplaziš, či si prišel? No, mislim, priplazim, se tiho. Priplaziš, se tiho. No, tiho si pokaže. Ja, pa dobro, narediš tak počasi, daj bolj hito, nijem celi dan cajtat. Dobro, tiho si se priplazil. Ne rabiš biti zdaj pukla, lahko se vstaneš pri vrati. Pardon. Ja, kaj te delaš? Ja, pozvonim, da preverim, če kdo doma. Aj, to si prej preveril s telefonom, pa vse skup ne zvoni, da ti bo odprl nekdo. Kojn, zdaj kaj naredimo? Ja, tiho smo se priplazili. No, kaj zdaj naredimo? Ne zvonimo. Ha, ne zvonimo. Torej? Ja, probamo, če je odklenjeno. Ja, ni odklenjeno, no. Tako dol ruknemo vrata. Kam, kak dol ruknemo? Ja, šajbo zlamamo. Res? Kaj pa pol? Pol pa se tiho odplazimo. A tako, ti se tiho priplaziš, šajbo razbiješ, da je vse auf, pa se tiho odplaziš, prokliti kojn. Kaj si se tiho priplazil, če šajbo razbijaš, kaj si steklar? Ključ avnco ofnamo, daj vun ključ žice. Ja, to pa nimam. Kaj, kaj zdaj? Zdaj se tiho odplazim domov po orodje. Dobro, kaj si zmešan, ti pa kaj ti miš, da bo celi dan bajta prazna, miš, da čaka na tebe z odprtimi vrati, ali kaj, budala? Kaj nimaš orodja zraven? Recimo, da imaš orodje, probaš odpred. Ja, če ga nimam, pa ne morem, ne? Ja, in kaj zdaj? Razbijem šipo. Pa kaj boš šipo razbil, če ne moraš not... Ja, kak pa na not pridem? Če ne moraš not pridem, nekaj viš, kak mala šipa je na vratih? Kak boš not prišel s 127 kilami? Ja, kaj pa naj zdaj, ker se tiho odplazim? Ne, veš kaj, ti si idi službo iskat. Ti si butl, ti ne moreš tega delati. Dragi dame in gospodje, ne tega, ti ko si ste lahko slišali, da se nič ne bo zabiti resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. 7 ur imaš, pa ne znaš vrata vlomit.